Pozdravljeni! Obleče se, naliči in sprehodi po pisti. Nič lažjega. Gre za enega od glavnih stereotipov v modnem svetu. In to je tisti del poklica, s katerim si lastimo pravico soditi celoto. Kakšno pa je realno stanje? Točno o tem bomo danes govorili v novem faktorju. Seveda v manekenski družbi. Pred več kot 3 desetletji je bila Miss Jugoslavije. Bila je tudi prva slovenska manekenka in fotomodel, ki je uspelo v svetovnem merilu. Hkrati pa ena najbolj iskanih manekenk na svetu. Zdaj uspešna poslovna ženska živi in dela v Milanu. Bernarda Marovt je slovenski sinonim za lepoto in danes je z nami. Družbo pa bo nama delal Marko Šobot, nekdanji mister Slovenije, ki je na svetovnem izboru dosegel mesto drugega spremljevalca. Dobrodošla. Dobro, dobrodošli. Bernarda, videti si fantastično. Ja, najlepša hvala, je v čast. No, Marko, tudi ti super izgledaš. Hvala za ta, ko bi s tem rekel, milosten kompliment. Povejta, se v modnem svetu večkrat pohvalite med sabo ali je to bolj redko, se vsak gleda zgolj nase? Jaz mislim, da vsak gleda bolj zgolj nase in da je to čisto delo, ko ti priješ na delo, praviš delo in potem enostavno greš. Ne? Mislim, da ni te komunikacije, je malo te komunikacije, tako da vsak na sebe misli, bi lahko rekla. Ja, jaz, kakor sem opazil, je bolj med fantje, bolj to bratsko, prijateljsko vzdušje. Mi si prvočil drugemu, doskrat se pa med ženskami se one veliko več gledajo med sabo kot, kot medsebojne tekmice. Tako da zna priti do trend tudi med njimi, kar se tega tiče. Ja, mislim, da z moškimi je lažje. Ja. Ženske pa res tekmujejo. No? Mi več sprejmemo klientovo odločitev, pa samo sebe pač, kar se predstavimo, to je to, ne. Ne fokusiramo na druge. Vedno je tudi nekako lažje z moškimi delati, ne? Bi rekla, ja. Mislim, da ženske imamo, jaz jih nimam, ne, imajo več problemov, kar se glede tega tiče. No? In so takoj tekmujejo in takoj so v igri. Mogoče nekatere dajo to razumeti, druge mogoče samo gledajo, tretje pa mogoče tudi pohvalijo. Tako da, ja, je razlika. Definitivno. Od osebe Bernarda? Do sebe, ne. Se tudi po mojem med moškimi modeli najdeš dive, ne? Tako da. Tako. In kakšne so te dive? Ja. Tako. Svet se okoli njih vrti, bom jaz rekel. Ja, odvisno. Mislim, nekatere se pretvarjajo, da so dive, pa niso. Druge pa so avtomatično. Ja. Pravi, odvisno od... Drugo je, da so samo proglašene dive, ali pa da jih za drugi, za njih reče, da so dive. Ne? Ja, najboljše je, da drugi rečejo. Tako, ne? Tako. Imaš pa tudi tiste ženske dekleta, ki so preveč prepričanja same sebe. To pa preveč. Ne? Ja. Je tenka meja med samozavestjo in samovšečnostjo. Tako, nekje vmes mora biti zmeraj. Mesna meja. Ne? Tako, hoditi po črti. Tako. Bernarda, ti si vsekakor diva v pozitivnem smislu. Še vedno Hvala. Delaš kot model in snemaš oglase. Kakšna je tvoja formula za obstoj? Jaz mislim, da v življenju je najprej potrebno imeti rad to, kar delaš. Mislim, ta notranja energija, to izžarevanje, gibanje, mislim, to je najbolj glavno. Mislim, ta lepota, ki pride od znotraj navzven. To jaz tudi poudarjam na moji akademiji za ženske, da je treba, jaz se baziram na psihologiji, se pravi, najprej je treba malo razčistiti noter v sebi in potem to lepoto ven vršt. Ne? Tako da jaz pomagam tem ženskam, da pridejo do te prave poti in da potem zažarijo, ko bi rekla. Marko, dosegel si najboljšo slovensko uvrstitev na izboru za Mistra International. Si pa eden redkih mistrov, ki je bil nadvse uspešen kot mister in ki gradi tudi uspešno kariero kot model. Tako je, mislim, eno z drugim ni glih najbolj povezano. Me je pa tle, saj pač kar se tiče v Sloveniji, mi je to ponudilo veliko odskočno desko. In tako da sem se pol v bistvu na en način dubil slike in vse in sem imel zagon, da sem lahko šel v tujino in
začel delati na tem, ampak sem hitro spoznal, da ne smem glih tu dvoje primerjati ali pa omenjati, kakorkoli. Se samo fokusirati na, na modeling. Mislim, da je velika razlika med biti mis nekaj ali pa biti model. To, ker mister, recimo v tem primeru za tebe, mogoče smo malo bolj, moški so malo bolj razviti, ne? Za model moraš biti pa suh. Ne? Tako je, mislim, moraš, ne smeš iti čez 48 številko, kar se tiče obleke, ne? Tako da, ja, pa je že drugo. Tako da. A to je ta največja razlika? Mislim, da imajo napačno predstavo, da mislijo, da recimo nekdo, ki zmaga na mis, pa mister, da je v bistvu že vse naredil, da ima vsa vrata odprta, ampak ni to to. Če hočeš biti model, potem ti od začetka začneš v bistvu delati. Ne? Se pravi, mis je nekaj, model pa je drugo. Se pravi, to je treba ločiti to razliko. Definitivno, definitivno. Ja. Je pa ena stvar, kot je že prej Bernarda omenila, da, da ti lahko pač da ta en ekstra faktor, to samozavest in da lahko pač prideš do tega in te samozavesti, da lahko izražiš svoje čustva na sliki. Ne? Tako. Tu je ena zadeva, ki lahko ven iz tega vzajmeš. To je ena odskočna deska v bistvu. Tako, ne? Od tam se lahko vse začne. Ne? Tako, potem pa je odvisno od tebe. Tako. Karakterja in kaj hočeš v življenju. Ne? In se potem razvijaš in si na razpolago in rasteš. Marko, kot model si začel v Sloveniji, na to pa si se zaradi velikega povpraševanja usmeril v tujino. Zdaj smo te ravno ujeli doma na vdihu. Kje vse si delal? Ja, šel sem prvo v Milano. Takrat sem napačen čas prišel tam, so iskal drug tip modela. Tako da, ampak sem pol kmalo zatem sem letel v Hong Kong, kjer sem bil 3 mesece. Prvič to delo iz Hong Konga sem šel na Kitajsko v Shenzhen, pol iz Hong Konga sem letel naslednjič v Tajpej, pol iz Tajpeja sem prišel nazaj, sem šel v Istanbul, po Istanbulu v Šanghaj, nazaj Istanbul, pol Šanghaj 4 leta, zdaj nazaj, pol spet Istanbul, zdaj pa Peking nazadnje, zdaj pa se potem nameravam nekam izogen zime, tako da nekam na toplo gledam. Ampak kako se pa znajdeš vsemi temi kulturami in različnimi jeziki? Ja. Se mi zdi, da se ti malo pozna, da nekako ti ni več tako domača slovenščina. Definitivno. Definitivno malo mešam v glavi vse jezike. Se rad prilagodim državi, kjer živim, tako da se naučim par osnovnih zadev. Tukaj sem živel na Kitajskem, recimo, da znam usmerjati taksista, vprašati, kje je za jest, WC, pa tudi včasnih, ko sem na šutingu, recimo, klient ne govori angleščine, pa je dost pol mimike in imaš pol, se zapomneš, recimo, Huan Kudze, Huan Ifu, Huan Chiedze, torej, zamenjati jakno, zamenjati hlače, zamenjati čevle, tako da, take zadeve se naučiš hiter. Bernarda, tebi je verjetno nekoliko lažje v Italiji. No, moram reči, da tudi jaz sem imela na začetku probleme, ker sem jaz kar nekaj let govorila angleško, ker so vsi angleško govorili, in potovala po svetu, spravo angleščina zmeraj na prvem mestu. Potem sem preklopila na italijanščino in ko sem se vračala domov v Slovenijo, sem tudi jaz imela probleme na začetku, ker sem mogoče kakšno besedo uporabila italijansko, angleško. Potem so že pisali po časopisih, da Bernarda ne govori več slovenskega jezika. In, tako, no, potem pa so spet začeli, ja, zdaj pa govori. Tako da, ja, ni bilo lahko na začetku. No. No, nekoč si bila med najbolj zaželenimi lepoticami. Potem, ko si postala najlepša ženska Jugoslavije, so ti baje moški za seks ponujali milijone. Se to pogosto dogaja v modnem svetu? Ja, odvisno. To smo spet tam, recimo, če si mis ali pa model. Ne? Mis je pa za nekatere ljudi je mogoče bolj pomembno. Ne? Za mene, ker sem hotela biti model in postati model, je bilo pa potem model na prvem mestu. Ne? In če si mis, navadno se zgodi, da potem moški, ja, mislim, ti nudijo razno razne stvari in normalno me ne zanima. Ne? Tako da, spadaš pod prestiž. Ja, no, greš pač naprej po tvoji poti in to je to. Se ne obremenjujem s tem.
Marko, kako pa je s tovrstnimi ponudbami pri moških? Pa so take ponudbe kar pogoste, predvsem strani gejev. No, jaz osebno nisem imel še nobenih takih izkušenj. Moje osebne izkušnje z geji je, da spoštujejo mojo spolno usmerjenost. Torej, tudi če se karkoli zgodi, da je kakšen kompliment v stvari, da pol da spoznajo, da imam jaz, ali če sem, da moja spolna usmerjenost ni njihova, je pol normalno spoštljivo odnos naprej, tako da po mojem se veliko bolj spoštljivo obnašajo kot mi, heteroseksualno usmerjeni moški do žensk, ko recimo smo mi zavrnjeni, pa ko so oni zavrnjeni, oni se veliko hitro ohladijo in sprejmejo to, kakor pa pijani moški, vidim tako, no, opazim, ne znajo včasih ne sprejeti za odgovor, ne. Mm-hmm. Bernarda, že takrat, ko si bila na lepotnem tekmovanju Miss sveta v Londonu, je bila kuhinja. Na izboru mm-hmm. si se uvrstila med prvih 7 in prejela naziv Miss fotogeničnosti. Tako. No, mislim, to sem jaz se čist slučajno znašla na tem tekmovanju. Mislim, čist slučajno tudi, da sem tekmovala za Jugoslavijo. Ne, in ko sem zmagala, sem bila res prijetno presenečena, no, in ko sem se potem znašla v Londonu, v bistvu nisem vedela za tole kuhno, kaj se dogajalo zadaj. Ne. Tako da jaz sem pridno čakala v vrsti, da me pokličejo ven in to je bilo to. Ne. In potem sem šele pozneje na koncu zvedla več ali manj, kaj se tam dogajalo, doma dogajalo in da so, ljudje so kar nagajali takrat, ne vem, mislim, ne znam se razložiti, ampak tako se je dogajalo, no, ampak na samo srečo potem se lepo mislim, steklo in smo tukaj. Časopisi so takrat pisali marsikaj. Tudi to, da naj bi brez zmage ostala zaradi erotičnih fotografij. Mislim, to je bilo, ne vem, takrat je bilo res zelo, ko bi rekla, napeto, ker so, ne vem, zakaj so se določeni ljudje to upikli. Ne, mislim, te fotografije so išle šele po tistem, ne, mislim, ne pred tistem. Se pravi, ne vem, mislim, ni bil to problem. Problem je bil, ne vem, mislim, bilo je veliko zavidnosti, ljubosumnosti takrat. Eno so nekatere ženske pisale, da bi one rade se udeležile, ona je bila na mojem mestu. Ne vem, to so čudne stvari, ne. To sem pozneje zvedla, nisem nič vedla, ker sem bila noter, sem imela dva zastraženi, mislim, do kraja, niso mogli ni česar, nobenega sreča, tako da je bilo res, nismo vedeli, ne, in šele pozneje smo to, mislim, ne vem, ne znam si razložiti tole stvar, ampak dobro, to Marko, se je dogajalo. Tudi pri tekmovanjih za Mistra International pa verjetno ni manjkalo spletkarjenja, ali? Pa, ja, ampak, kakor poslušam, ni bilo to pravil pa vsega tega, tako da ja, je mis velik malo bolj, tako bom rekel, pod nadzorom, ne. Tako bom rekel, ni bilo zdaj neko spletkarjenje, na en način si vedel, da tisto, kar delaš na odru, ni samo ta pomemben del, ne. Ni samo del ocenjanja, on te v bistvu, pač predsednik tega organizacije te ocenjeval čez cel čas, kjerkoli si bil, kamorkoli ste šli za svojo ekipo, si na en način skuz bil ocenjovan. In sem jaz tudi vmes, ko smo tam, pač z Nino Uršič sva bila dobra ekipa in je ona pač tako spremljala, kaj se tudi piše po internetu in je pa vse te, vse, kar se govorice, govorilo, da se odločam med mano in Libanoncom, se je skazalo, da je res, ne. Nažalost se je narobe odločil za Libanonca, ne, ampak ok. Super. Tako da, ja. No, za nas isto. No. Mi smo bili tam v Londonu en mesec pred tekmovanjem. Se pravi, tudi mi smo hodili okrog, nas so spremljali povsod, fotografi, novinari. Se pravi, da smo bili v bistvu en mesec pod kontrolo. Pa še tam, kjer smo spali, recimo pred vratih je obvezno en stražar stal, tako da smo bili res. No, tega ni bilo pri nas. Ja, no, pri nas je. Tako da se spomnim iz tih časov, bilo je zelo, kako rekla, zabavno na eni strani, no, ko je poučno tudi. Več zanimivosti iz modnega sveta pa boste izvedeli po oglasih.
Ponovno dobrodošli v novem faktorju. Bernarda, za sabo imaš izjemno kariero. Leta 1990 si postala top model Italije, dve leti kasneje tudi top model Evrope in osvojila naziv najbolje fotografiranega obraza na svetu. Na prelomu tisočletja si prejela naziv slovenske lepotice stoletja. Ja. Veliko nazivov. Ja, moram reči, da takoj za prvim nazivom se je kar odpiralo. No, potem greš kar naprej in dobiš še večjo energijo, večjo voljo in se potem nikoli ne ustaviš. No, potem se ustaviš. Moram reči, da tole v Sloveniji, ko sem dobila nagrado za to lepotico stoletja, mi je veliko pomenilo. Zato, ker je bilo ene vrste zaključek teh vseh mojih, ko bi rekla, nagrad. Na, in tam se je ostavilo. Ja, lepo. Tako kot rock zvezdniki so bili tudi supermodeli 90-ih sinonim za glamurozni videz in način življenja. Vsi so jih oboževali ne samo zaradi lepote, ampak tudi zaradi življenjskega sloga in znemeljivega življenja. Nekoč so bili top modeli zvezdniki, dan danes pa zvezdniki stremijo k temu, da se sprehodijo po modni brvi. Pred kratkim smo videli tudi Jennifer Lopez. Si spremljala? No, sem videla malo ta odlomek, sicer na televiziji, ko so pokazali ta Jennifer Lopez. Ja, zdaj zadnje leto je ta navada, bi lahko rekli, da povabijo te znane igralke, pevke, da pač pride kot testimonial, kot ambasador, mislim, neke znamke. In potem se pojavijo skupaj z stilistko in potem predstavijo en obleko, en model. To je zadnje čase zelo v modi in mislim, tudi stilisti komaj čakajo, da lahko povabijo eno znano, svetovno igralko in da se potem lahko postavljajo dobesedno. Dobijo odziv ja. V medijih kot v socialnih omrežjih. Tako čim več ljudi potem pozneje tja pride, promocijsko zelo podprejo vso stvar in to se pravi, da imajo čim več ljudi, mislim, zaradi tega. Ne? Potem pa pridejo modeli. Ne? Čas je bilo pa obratno. Ja, res. Vsi so dejansko vedeli, kdo je bila Cindy, Linda, Naomi in Kristi. In vsi so si želeli, da bi se z njimi srečali, ter jim bili podobni. Postavile so zelo visoko letvico, ki je nobena naslednja generacija žal ni dosegla. So bila 90. leta zlata tudi za manekenstvo. Ko rečem, da so bila recimo tudi 80. leta, 80-90. Leta so bila maksimalno. Jaz mislim, da tale čas ne bo nikoli več prišel nazaj. Ne? In takrat smo bili res modeli tretirani kot velike zvezde. Pa tudi vse se je spremenilo danes, se pravi danes tudi glede plačila, glede profesionalnosti, resnosti, mislim, da tega ne obstaja več. Mislim, veliko razlika včasih pa danes. Krati je več konkurence, pa tudi več ponudb, ampak slabš plačano. Ja, sem včasih, ko smo mi začeli, se mora biti pa perfekten, tako kot ne. Višina, mere in so na to bolj mogoče pazili. Ne? Danes manj, danes bolj, ja, danes če si... Danes več raznolikosti ne? Med modeli. Ja. Tako da si različen. Tudi jaz recimo, ko sem skauter tudi in ko peljem moje modele v Milano, da jih pokažem agencijam, moram reči, da zmeri odpeljem recimo 7-8 različnih deklet in fantov, tako da agencije lahko zbirajo, ker vsaka agencija ima svoj model, svoj stil, ko bi rekla, dekleta ali fanta. Se pravi, da jaz pokažem vsem agencijam, potem se oni odločajo, koga bi zbrali. No? Tako da je ja, res zelo raznoliko, različno. Marko, si ti že takrat spremljal modo v 90-ih? Ne. Je. Po mojem še nisem nač razmišljal. Nisi imel nobenega posterja od super manekenk. Nisem jaz planiral, niti mislim, ok, videl sem jih po televiziji, pa to, imel sem posterje, Bruce Lee, pa imaš barade, pa tako zdaj. Tako. Naomi Campbell je rekla, vem, da veliko stanem, vendar sem vredna prav vsakega centa, ki ste ga plačali. Linda Evangelista pa je celo povedala, za pogodbo vredno manj kot 10.000 dolarjev zjutraj ne ostanem iz postelje. Ne bi rekla, mogoče tukaj tudi preveč, ko bi rekla, samozaupanja. Ne bi potrdila tega. Ampak ti si z njimi tudi delala. Ja. No, moram reči, da proti meni mi smo imeli res v redu odnos.
ni bilo nobenega tekmovanja, bi lahko rekla. Vse smo prišli na delo, odpravili svoje in se pozdravili, ampak z njimi pa nisem imela potem nobenih kontaktov več. No, jaz lahko samo pozitivno govorim o njih, znači nobenega sprenevedanja, vse je bilo profesionalno, resno upravljeno, tako da sem zadovoljna. Najbrž je dobila to vsoto, ki jo je zahtevala. Kaj pa Naomi? Ba je zelo muhasta. Aha, res, res. Ja, Naomi je žal imela probleme svoje osebne, mislim, da je tudi kakšen alkohol včasih zaužila, ne? In jaz mislim, da je bilo tudi to večji problem, ampak je bila tudi muhasta, ne? To se pravi, da je zamujala obvezno na delo, ni bila profesionalna, lahko rečem 100%. Mislim, da se mal požalim, ampak dobro, to vse spada zraven. Tara Banks pa je dejala, najboljši model je tisti, ki pametno gradi kariero in ki dolgo traja. Kaj je potrebno za uspeh na modrem področju? Krvi, Bernarda. Ja, no, moram reči, da kot sem že prej rekla in ponavljam, da moraš imeti rad to, kar delaš. In enostavno greš naprej, te žene ta energija. Če nimaš rad tega, potem že prej končaš. Ne? In če te pa to zanima, greš pa naprej in če dalje več energijo dobivaš. Se pravi, da jaz se še nisem ustavila in dokler lahko delam, bom delala, prek tega, da še druge stvari zraven delam, ampak kot model je še zmeraj uživam. Da? In če ne uživaš, potem se to vidi na obrazu in telesu in potem je bolje, da nehaš. Ne? To se pravi, da se moraš tudi prilagajati, biti profesionalna, resen, vse to, kar zraven spada. In če tudi tega nimaš, potem je bolje, da končaš kariero. Če nimaš več volje... Tako, bolj še nehati, ker se to pazi. Ne? Na Marko, fotografiji še posebej. Kaj pa je tebe povleklo v modni svet? Splet okoliščin. Se pravim, nisem nikoli razmišljal, da bom v tem modnem svetu. Mislim, da sem pred tem sem imel dvoje pare kavbojk, pač džinsa, imel sem vse trenerke. Pa poškodba ramena, neuspela operacija, zaplet, pač in evo, sem pristal v modnih vodah, ki sem na začetku izkoristil za motivacijo, da se pač lahko izkoristim za nekaj, da imam razlog, zakaj treniram, zakaj pač grem v fitness, zakaj se spravim igrat. Pa sem izkoristil za priložnost, da potujem okoli po svetu, spoznam malo ljudi, vidim sveta, ki je pač kasnej sem tudi spremenil mentaliteto in pač videl, da lahko v tem poslu lepo zaslužim, pač odvisno na katerem trgu in na kateri sezoni. Ne? In tako da pol sem se odločil, da bom potoval od pogodbe na pogodbo. Tako. Bernarda, že dobro 30 letja živiš in delaš v svetovni prestolnici mode, a si z domovino zelo povezana. Dejala si, da je zate največji vir zadovoljstva to, da lahko preneseš svoje izkušnje in znanje na druge, jim pomagaš in usmeriš na pravo pot. Tako, no, vsak mora razmišljati, da po toki in tokih letih se tudi karijera lahko konča. Ne, in zraven začneš razmišljati, kaj bi ti počel. Ne. In sem rekla, dokaj lahko delam kot model, bom še šla naprej in zakaj naj ne bi pomagala tem mladim dekletom in fantom. Tako da sem pred 10 leti odprla to mladinsko manekensko šolo Bernie Models, pod imenom Bernie Models, tako da že uspešno deluje, mi organiziramo dvakrat na leto po 6 sobot, kjer se dekleta in fanti srečujejo z razno raznimi delavnicami, ne vem, od hoje, poziranja, slikanja, govorimo o prehrani, mislim, stylingu. Zelo zanimive delavnice imamo. Se pravi, da lahko koristijo vsakemu, ne glede na to, če potem postane model ali ne, tudi v vsakdanjem življenju. Ne?
In pozdaj sem razmišljala, zakaj bi zmeraj mladi, zato ker starejše ženske, kot smo, kot sem jaz, potrebujemo celo še več pomoči. Mislim. In sem odprla pred 4 leti v Sloveniji Akademijo za ženske, Don Academy, in zdaj se širim po celi Evropi, Italija, Švica, Avstrija, Poljska, Srbija, zakaj pa ne. In sem ugotovila, da ženske v bistvu to potrebujejo, vsaka ženska to potrebuje, da se ne zapusti, da se razvija na fizičnem kot psihičnem področju, pri pridobivanju samozaupanja, da raste, da se izboljšuje na vseh področjih. Mislim, da je to prava stvar za ženske. Jaz sem rekla, zakaj ne bi lahko tudi te izkušnje prenesla na ženske. In rada pomagam, rad vidim, da se nekaj naučijo, da rastejo in da si pridobijo tole notranjo energijo. To je pa najvažnejše. Se pravi, jaz se baziram na psihologiji, ne kirurgiji. Se pravi, ta notranja energija, notranja lepota, da pride ven. Mislim, to je pa tisto pravo. Pravilno. V lepi družbi se vidimo tudi po oglasih. Dobrodošli še enkrat. Pred nekaj leti je odmevalo, ko so pri prestižni modni znamki odpustili francosko manekenko. Razlog naj bi bil, da sem predebela in se ne morem stlačiti v njihova oblačila, je povedala manekenka, ki nosi konfekcijsko številko 3436. Gre za isto manekenko, ki je bila nekaj dni predtem opletena v škandal zaradi retuširanja. Bernarda, oglas za kampanjo, v katerem se je pojavila manekenka, je sprožil val kritik, češ da je imela na fotografiji glavo širšo od pasu. Ameriška znamka se je kmalo upravičila za napako in priznala, da so pri retuširanju pretiravali. Včasih niste imeli tovrstnih pripomočkov. Tako je. Mislim, lahko rečem, da včasih je bilo celo težje. Tam se je v bistvu videlo, kako nekdo zna pozirati ali zna hoditi ali kako zgleda na sliki. Ne. Danes je vse retuširano, vse popravljeno. Tudi pri dekletih, recimo 20 let, 17 let, to je vsaka slika posebej retuširana. Včasih pa tega ni bilo. Se pravi, če si poziral in da si napravil preveč, da si poze, v bistvu iz ene poze v drugo, si moral tudi paziti, da nisi preveč teh, mislim, da je bilo vse, kot bi bilo zlikano, ne, na tebi. Ne. Se pravi, da je bilo težje. Ampak če si se znal nekak prilagoditi in potem ni bilo problemov. To se pravi, da je to tudi prožno potem steklo vse skupaj. Se pravi, da danes je lažje. Danes je lažje, ker je vse to popravljeno. Včasih pa tega ni bilo. No, Kate Moss je celo izrekla, nič ni boljšega kot občutek biti suh. S tem je izvala ogorčenje nad namigovanjem o anoreksiji, ki je bila v tistem času celo sprejemljiva v svetu manekenstva. Je res? Ja, res je bilo en čas, ker so vse dekleta zelo hujšala in so bila prepričana, da pač, če si najbolj suh, da je to tisto pravo. Mislim, to pa še zdaleč ne. Zato, ker ti moraš recimo tudi, če te slikajo, ne, in če si ti preveč suh, potem nekak ne zgledaš, ne, moraš biti ravno prav. Zato, ker slika nekak poveča. Zapravi, če se preveč suh ni v redu, moraš biti ravno prav, da na sliki lepo izpadeš. Ne. To zapravi, te nekak razšere, te poveča. Ne. Ashley Graham, ena najbolj znanih manekenk z oblinami, se je ustvarila zavidljivo kariero. Prav tako je zagovornica pozitivnega mnenja o telesu. Sovražim izraz resnična ženska in sovražim izraz plus size. Če rečete ženskam, kot sem jaz, da so resnične zaradi teže, kako se bodo potem počutila? Ne želim, da se katerakoli počuti, da ni resnična. Mislim, da vsaka se mora počutiti dobro v svoji koži. No, recimo ona, če ima preveč kilogramov, se mogoče ona se super počuti. In mogoče tudi dela, zato ker danes ne delajo samo suhce, ne, ampak tudi debelejše. Mislim, hvala Bogu, zato ker moda ni samo za suhe modele, ampak tudi za vsakdanje, kot rekla, za normalne ljudi. Se pravi, da se mi zdi čisto v redu, če je ona zadovoljna sama s sabo, je čisto okej. Okay.
No, Tess Holliday pa je manekenka. Na koncu je samozavest najbolj seksi na ženski ali moškem, ne? Ja, to pa lepo slišati. Verjetno je ona samozavestna do te mere, da nima nobenih predsotkov, nobenih problemov in pustimo odkole. Hvala Bogu, ne? Vsekakor pa je samozavestna Tess Holliday, manekenka, ki ima 130 kg in je nedavno navdušila obiskovalce tedna mode v New Yorku. Občinstvo ni skrivalo navdušenja nad njenim nastopom. Kaj vidva pravita, smo tukaj že šli v drugo skrajnost? Ja, jaz mislim, da smo zašli v popolno skrajnost. Mislim, verjetno kreatorji hoče neko novo modo lansirati, ampak jaz mislim, da se tole ne bo obdržalo dolgo. To mogoče samo muha, enoletnica, mogoče za par mesec, ampak ne bo zdržalo tole. Glede na stanje, kakšne so postave v Ameriki, izgleda, da hoče celo če na to, ne? Ja. Pač, da se zaprodaje tega, pa sej, se strinjam, vse vrste tipa teles niso vedno, pač, o, zdaj pa ona jedla 10 tort na dan, pa da je tak, ne. Pač, lahko da je ona tudi pazila dieto, pa pač nekaj neodgovarjeni na hormonsko stanje noter. Ja, mogoče ima pa kakšne druge probleme, osebne probleme, ne more shujšati, recimo, ne. Jaz nisem tak, bi tu obsojil, rečem, evo, kapo dol. Svaka čast in lepo, kako? Ne? Gremo naprej. No, na zadnjem ljubljanskem tednu mode pa je publiko popolnoma navdušila modna revija Josef Ribkov. Najnovejšo kolekcijo je predstavila ekipa raznolikih modelov. V času, ko svet bolj kot kdajkoli prej podpira edinstvenost vsakega posameznika, je potrebno poudariti, kako pomembna je široka izbira mode za prav vsak okus in postavo. Kaj pa mislite o tej potezi? Ja, mislim, to, kot smo že prej poudarili, vsak ima svoj okus, svoj stil in se strinjam. Mislim, da tudi na tak način lahko izvedemo in predstavimo svoje obleke, svoje izdelke. Mislim, jaz nimam nič proti temu. Definitivno. Mislim, vsi smo svobodni, mislim, če recimo muha enodnevnica, mislim, ok, dokler bo trajalo. Tako da nimam nič proti temu, mislim, vsak se prizadeva na svoj način. Pojem lepote je velik, tako da vsake oči ima svojega malerja, da lepote je vse povsotne. Pa tudi, če nisi všeč enemu, boš všeč drugemu. Vsem ne moramo biti všeč v svoje nemogoče. Nikoli ne boš vse odgovarjal, da bo rekla, evo, taj pa popolna, pa ne. Si popolna, si ne obstaja, perfekcija ne obstaja. Za enega si presuh, za drugega si prevelik. V istem dnevu, ne. Tako da je najboljše, da si samo zavesten, da si pač, da si nekak mali všeč, ne. In pač skrbiš za sebe, pa to je to, no. To je najpomembnejše. Prvo moraš imeti sam sebe rad, ne. Ker če ne boš imel sam sebe, kdo bo imel pa še tebe rad. Ne moš drugega imeti rad, če sam sebe nimaš. Tako, prav. Mediji pa pišejo, da bo manekenka Valentina Sampaio postala Viktorijin angelček. Lepotica ima vse, kar model za spodnje perilo te znamke potrebuje. Prelep obraz, dolge noge in fit telo. A Brazilka je kljub temu nekaj posebnega med angelčki, saj je transseksualka in to prva, ki jo je ta znamka najela. Valentina je zgodovino sicer pisala že pred 2 letoma, ko je postala prva transseksualna manekenka, ki se je pojavila na naslovnici revije Vogue. Kaj pravite na brisanje mej med spoloma oziroma fluidnost? Mislim, tudi na tak način, mislim, tale primer bi rekla... To spet nekaj novega. To spet nekaj novega. Iz tvojih časov. Ja, mislim, tega to sploh ni obstajalo. Mislim, zdaj se pač ti kreatorji nekaj hoče nekaj novega uvesti, neko, ko bi rekla, in pač se prizadevajo na vse načine, potem, če se prime, verjetno bodo vsi o tem govorili, ne, zato, ker je to prvič, ne, in to je tisto, ne, ker je treba govoriti. Dokaj se govori, je v redu. Če se nič ne govori, potem je lahko problem. Se pravi, dobro, sprejmem tudi to. Ja, raste tudi pač popularnost teh androgenih modelov, ne, ki je pač punca, ki zgleda kot fant, oziroma nisi glih 100%, in obratno, ne, ki je pač moški model, ja, ki je zelo poženščen in si glih, mislim, je tako, ne, malo je
Kaj? Ja. Okay. Ti se verjetno kar precej s tem srečuješ, glede na to, da delaš v Aziji. Ja, mislim, po mojem, ko sem bil na počitnicah v Tajlandu, je velik tega. Ja. Drugač pa na Kitajskem ni tako prav pogosto, so pa zdaj nazadnje, ko sem bil v Pekingu, so pa, je bilo pa kar nekaj androgenih modelov v mestu. Kar pa nažalost, na sicer pa se ne izteče vedno dobro za te modele, ne? Ker so oni za določene posla, ne? In nimajo pa toliko dela, kot ostali. In recimo, kako so te castingi, pa tu je dosti zavrnitev. Ne? In če tu mlada punca, zavrnitve, pa da je tu, ja, pa, da je cel mesec jih kar velik tam objoka, pa je težko, ja, mislim, znajo biti punce kar prizadete zle tega, ne. Tudi te, ki so temne polti, ne. Tako, ja. Znajo imeti kakšni predsodke, še posebej recimo, no, čeprav se zdaj to na Kitajskem spremenja, ampak ja, no, je bilo občutno, recimo 5 let nazaj, kar velika razlika. Zdaj pa imaš tudi temnopolte modele. Se to pa pomeni, da se možeš znajti na pravem mestu, s pravimi ljudmi, pravočasno, tako, mislim, na pravem času. Tle pa ti kanček sreče potrebe, ne? Tako. Legendarna super manekenka Cindy Crawford pa je pri svojih 50-ih naznanila slovo od manekenske kariere. Prepričana sem, da me bodo sicer fotografirali še vse 10 let, a ne več kot model. Ampak to je ok, jaz sem naredila svoje. Delala sem številnimi neverjetnimi fotografije, dejala. Zagotovo se lahko upokoji brez slabe vesti, se je imela bogato kariero in življenje, kaj ne? Kakšni pa so vajni načrti v modnem svetu? Kaj se glede mene tiče, jaz bom nadaljevala s temi mojimi šolo, akademijo, často časa tudi slikala, če je možno, potovala, če se bo ponudila prilika, mislim, tako čist umirjeno, ne, tudi jaz lahko rečem, da se lahko počasi poslovim od tega, ampak če pride prilika, pa ne bom rekla ne, mislim, zato ker še uživam v tem. Tako je, plan naprej je še zmeri od pogodbe na pogodbo, dobiti nazaj finančno svobodo. Si še mlad. ja, so razmerno. Še čas, ja, vse. Tako da, ja, no. To je to, zaenkrat še imam, tako se vidim, pa ne 5 let v tem, pa bom vjelo. Ampak lahko, kot je rekla Bernarda, na stran lahko jaz dajem še zmeri pač moški modeli, tudi lahko tako. Še... Pa, ko bom posjevel, bom še lahko uporabljena. Veš, to, kar je razlika med moškim pa žensko. Ja, recimo, ženska na ženske gledajo, če imaš kakšno gubico, mislim, sledijo in te tam kontrolirajo, kritizirajo, recimo. Ne? Moške pa ne. Ja, moške, ki so malo sivi, so še bolj zanimivi, interesantni, še lahko več delajo. Ja. Daj, to je ta razlika. Ko bomo rekel, poprečno smo moški manj plačeni, imamo manj dela, tudi manjša konkurenca, nas je malo manj, ne, kakorkoli na vsakem marketu. Imamo pa zaradi tega daljšo časovno obdobje, kjer lahko delamo. To ni v redu, ta razlika ni v redu. Ne način. Ampak smo mi v manj vrednem položaju, kar se tiče proti ženskam, definitivno v tem poslu. No, ok, se strinjam. Hvala vama za modni klepet. Hvala vam za povabilo. Lepota ni obveznost ali dolžnost, ampak cilj vsakega posameznika. Za doseganje uspehov na modnem področju, kot tudi vse posod druge, je potrebnih več dejavnikov. Predvsem pa je ključno, da verjameš vase na vseh področjih in da premoreš veliko potrpljenja. Naj vam vaša zvezda sveti.